Nekam tiho je. Ja, ne? A si slišal ga? Ma ne, ker sem prišel z zaprtimi šipami. Ja. Kak je že tu kombinacija diferencijala? 3,64. To je bila druga. Kakšen je normalen ulen pritisk pri teh motorjih? Na štangasu manj kot en bar, pol pa, ko se dvigneš, pa se gibaš nad 3. No, 4 do 5 je max. To je Amerika. Če je vroče, če tako je zdaj olje, če je to. A pogledaš, če ulen hladilnik dela zdaj? Aj ne, se po moje ne vsega dela. Ne pogledaj. Ne vem, mislim, da imam 88. Ameriko ulen hladilnik. Definitivno je razlika. Da? Definitivno je razlika. Čakam, tole me zanima, če tle kaj ven drži pa. Če imamo še Nekaj je suh, stari. Ja se ga gre vse čez avspok. Ja, vidiš, mogoče. V redu, ne? Lahko bi bil kakšen problem, pa ni, kar je kar redu. Evo, to je bil load test, ne? Ja. Kaj se nam Ne, dogaja? v redu tako. Sem mislil, da bo bolj legi. Aha, to... Ker to je brez sklopke, pač tudi. Aha. Iz teh pač 4 uri obratov, pa čisto lepo dobro, sej gum ni, ne, ampak vsem sem mislil, da bo bolj problematično. No. Temperature lepo držijo zdaj. Ej, ful, zdaj sem malo ga polival vmes, ta acceleration, ampak čisto redo. Ful je po dimu, ko je spustil gas edino. Tako da upam, da je to okej. Mislim, Se kečkanje ni. Pač on bo sve razpalan. No ja, se to. Vprašanje, koliko ima motor kilometrov, glede na to, da je neodprt. Dušek. Ja, od dušek od menjalnika. Evo, test pa je vrglo malo olja. Tu je avto vrgel malo olja iz menjalnika. Je bil od dušek speljan tudi kolotek, pa je malo nizek. Ej, speli si z avtom dol, daj pa. En report dneva. Ja, evo, ta menjalnik je ZR5 brzinc iz 330 IE46, ki je imel dušek zadaj. In se ponovno odloči vrš skozi dušek, tukaj malo olja. Tako da to je treba rešiti. Ne vem pa, zakaj toliko meče, ne? Mogoče, a si dal ti manjšo cev gor? Ne, to sem pustil čisto vse, koliko je bilo. Mogoče je to kolano. Ha? Mogoče preč kolano. A si ga dolil brez da bi ga? Ne, neč. Ker se to sem te vprašal, če je not, ker ga nisem podajal. Se lahko da Erik malo tako doka ulil.
Kaj če dava piksno od Monstra? Dej, ajde, neki dej, na piksno moraš dati. Ja, pizda, kar v redu, no. Kar zadovoljen. Razen tam se neki smolka. Ne, daj povej kaj, kar v redu, si rekel. Kar v redu, ja. On kar zadovoljen, da je šel v enem kosu. Kaj ti že? Konc dneva, Monster, zvezdice. Tu imamo prav tega Monsterja. Bolj kurac. Je to, kaj ga tak pije. Luki, zakaj ješ vezice? Je to, kaj nimam druge roke, ještě imam 3 roke, ne dve. Pa tak dober kitajski okus ima, puni grenki plastiki. Daš iz naših odpadkov tvoja usta. Čo guten tasty. Fuj. Vo. Evo. Zdaj v celem Giru ni mislim, je padla iz stoja. To je bil že prej kar problem, da je začel padati nekaj časa. Da je bolj rajš celi paket pojačati. Ja, ko pade bi šel še en Gir cela. Kak imaš pa goriva dovolj? Ne vem. Ne veš, ne? Kak ne vem, ali je bilo rezervirano ali ne. Zdaj smo se, ne, ste kar voz, se me zanima, dokje zdaj tank drži, kaj drugače. Kje tukaj menjam gauge? Je ne, ja, dovolj je, 17 litrov smo porabili. Mogel bi prej je vsaj do 25 litrov pride bi začel. Počakal bom, da padem še malo, pa grem še Gir. Da šipo, tvoja. To bo normalno, Malo masti tukaj na pokrovu ventilu. A veš pa glavna jermenica. Ja. Tudi obnovo. Ali z sprejem. Ja. Rekel sem mu, naj ne uporablja BMW servo pumpe za Nissan ali pa Toyota volansko, to je pač Nissan, ne? Zato ker Nissan pa Toyota uporabljajo 80 barske servo pumpe za servo volan, BMW pa 120 barske in se nikoli ne konča dobro, če daš japonski volanski BMW-evo servo pumpe. In zato je pač Jaka tu na ta motor zmontiral kot Nissan.
edino to hlajenje mora dodelati, sploh če je šel na več boosta. Ta return se ti še vedno naslanja na njega? Saj sem toliko, da ne sloni. Ne sloni. Okay. Mislim, hičilce po moje zdaj dotika. No to se lahko, samo če pa sloni bo pa se hitro prežgalo, no. Ne glede na hičil. Bom videl, mogoče ga bo treba mečkam pokrajšati. Ali pa tega malo zavrteti. Tukaj nam je, kako se vidijo stop in starti tu. Ja. So nalašč drugače. Ja? Ja, ker sem ful manj plina, veš, ne? A ja, kote se vidijo. Ja. Ja. Pač kaj, ful bi mogel imeti še več post-flowa, da bi bil res srebrn. Drugač barve so pa za nalašč. Sem prav za nalašč uhajal stran, zato da je dobival barve, lih zato, da je malo flash. Ja, lih prav flash je. Sploh tad je res seksi. Fine so električne lopute, ko jih lahko na freestyle obrneš. Pa ti je vseeno, ki bo prišla zajla na njo. Zdaj pa ti kot inženir za tem swapom motora, ko je zvrnjen po strani oziroma stoji pravilno za razliko od vseh serijskih, ne? Lahko poveš par detajlov, ni treba iti full in depth. Aha, kaj je bilo, to stoji naravnost? Pač, zakaj je tak motor, no, kaj je to sploh za en motor pa vse? To je večna dilema, je to prav motor ali narobe motor postavljen? To je prav motor postavljen, zato ker BMW ga je narobe postavil. Saj pravim, to je večna dilema, bo vprašanje med ljudmi. Ja, na original motorju počela gret in je bila to najcenejša opcija za prideti v nekak probat turbo setup narediti, pa iti na nov setup, ki je pač tako malo drugače. Se pokazati, kaj se da narediti, če narediš lepo in od elektrike, intake, auspuha, sesalnih cevi, titana. Cel package, no. Ločeno recimo vse, kar je goriva na eni strani, čim bolj ločeno od izpuha, čeprav pač ne gre čist, ampak to, kako se da, da če kaj gre, da se ne zažge takoj. V glavnem to je M54, B30 iz E46, E39 in podobnih avtov, 3-litrski motor. In danes smo imeli prvi test, ne? Ja, prvi test. Jaka je naredil ta swap, torej swap od golega engine baya do delujočega avta v rekordnem času. Koliko časa? 4 tedne. 5 z majhnimi malenkosti, da je pa to vse zdaj funkcioniralo. Motor je na že obstoječem EcoMaster managementu, ki je pač že bil v avtu prej od Nissanovega motorja, je pa v bistvu rabo Jaka vse narediti na novo v engine bayu. To je od nosilcev motorja, kjer je motor postavljen po konci, serijsko je nagnjen za 20 stopinj približno. 30, mogoče sem zamešal z dizelja. Okay. 30, v glavnem nagnjen. Izdelal je tudi novi karter, ki ima banjo spredaj in zadaj. V karterju so tudi primerni tako imenovani vindič treji in štenge, da olje ob pospeševanju leti nazaj in ostane zadaj, kar je by the way zelo velik podvig za izdelavo. Samo motor je ostal serijski. Pogledam, Jaka se ni dovolj pohvalil, ne? Ampak tukaj je mojstersko izdelan, skoraj popolnoma simetričen izpušni kolektor, ki je tudi ekvivalent ali ni? Zelo blizu. Zelo blizu za turbo avto, no. Dovolj blizu. Charge cevi, torej ves turbo piping do intercoolerja in od intercoolerja iz titana, tako to je mali flex, ne? Ja, če se je valal doma, je treba pač bilo dati na avto. Za vse, ki ste kdaj pošlatali titan ali pa probali kaj iz njega narediti, veste, da je ta komad verjetno rabo 1 uro, da ga je zrezal pa zvrtal, ne? Ali ne? Na laserješ. Ok. Dobro. Tako je Jaka povedal, je regler pritiska goriva in dovod goriva do motora skrit tu zadaj čim dlje od izpuha, čim dlje od downpipa. Tukaj je wastegate, lambda, ki je valjda wideband za aftermarket standalone. Tukaj pa je ventil, ki pomaga kontrolirati wastegate, ne? Tuljave Audi R8, vsem poznane. Kaj pa sesalni kolektor? To je aftermarket, kao dirkaški sesalni, aluminijasti, da ne bi pokal. Ga je pa Jaka mogel predelati. Zakaj? Zato, ker je original za M54 motor, za nagnjene motorje in je toliko dolg, pa ga je bilo treba odrezati čist za injektorji pa skrajšati, zato da sploh paše noter v engine bay. Šobe so tudi, niso original, so z Nissana,
To je ena redkih, mislim, da šobe pa tuljave, da so edina stvar, ki so podedvane, kar je tega za delovanje motorja iz Nissana. So pa Grams 550 kubičnih centimetrov. Fuel rail sklepam, da pride skupaj z... Ja, pride se skupaj. To je tudi ne digitalna, ampak električna loputa gasa. To je pa v bistvu serijska komponenta. Ja, serijska komponenta od BMW-ja. Je fajn velikost, ker za turbo avto, če hočeš imeti lep modulacijo gasa, je fajn, da je majhna loputa, zato da ni prevelik pretok oziroma prevelike spremembe pretoka pri velikem boostu. Je pa to moderna predelava v vseh pogledih. Sicer ima ta motor že serijsko električno loputo, ampak ta je dosti bolj sposobna, predvsem pa imamo parametre, ki jih potrebujemo za to, da se tuna. Zakaj električna in ne nazajlo? Zato, ker električna omogoča vse mogoče downshift blipe, lahko štela štanggas preko nje, brez da imaš ločen štanggas motorček. Pomembne in omembe vredne predelave so pa tudi kapa za hlajenje motornega olja. Ta kapa je dosti draga stvar, ampak potrebna, da lahko spelješ velike oljne cevi do hladilnika. Pa kompletna predelava hladilnega sistema. Zadnje cevi, ki grejo za gretje kabine, so blendirane. Ja. Tudi cevi, ki so pod sesalnim kolektorjem, so blendirane. Tako da v bistvu ima ta motor samo 4 izpuste za vodo. Eno je ta male dve sta hlajenje turbine, torej hladna voda ven, vroča voda nazaj. Te dve cevi, ki greta pod sesalnim in v hladilnik v kuferamu, v prtljažniku so pa hlajenje motorja. Ja. Na avtu je Nissanova seropumpa. Zdaj sem še povem na hitro o turbotu, ker to vse zanima. Kaj je turbo, največji turbo, zakaj niso 4? Kaj? Ja, to vsi sprašujejo, koliko boosta, koliko konjev, pa zakaj ni turbo? Ali pa kjer je turbo? Turbina turbo je Turbo System HTX 3058, se pravi ekvivalent Garrettovemu G30 770. Zato velikega sem se odločil zato, da ni preveč boosta pri majhnih vrtljajih, ker so ojnice stok na tem motorju švoh in navor jih polomi, tako da sem bolj ciljil na to, da je velik flow na vrh, ko bo enkrat motor smapiran do konca, ko bo boosta več kot 0,35 bara, tako kot je bil danes na testu, da bo pač avto imel na vrh dovolj moči za vrteti primerne gume. Kakaj je bila današnja okvirna konjaža, pa kakšen je končni cilj, preden greš na kovane ojnice? Končni cilj je tam nekje 0,8-0,9 bara max, dokler je stok motor. To bi mogel biti nekje tam 400 konjev na kolesih. Če bo pa to vse zdržalo, pa pol ojnice, dihtenga, pa kaj še? Pa vijaki. Recimo. Pol nekje ne bi motor zdržal okrog 500 tako. Za dalj časa, ne za 2 dirki. Brez da naredi banano iz bloka, teoretično. Še dva highlighta. Ena je to, da je cev od wastegata s tem, kako se reče temu, kompenzatorjem speljal nazaj v downpipe. To pomeni, da tu ni odprtega wastegata in bo v bistvu wastegate sekal svoj ogenj nazaj v izpuh. Ta avto tudi nima odprtega downpipa, tako ima marsikdo, ko imajo hud exit. To je po Jakejem in mojem mnenju nedokončan avto. Ja. Zdaj še intercooler sizing in zakaj nisi vzel tipičnega 300x600 največjega možnega? Cevi in intercooler sizing sem za začetek hotel čim manjše, oziroma sem se držal pri 2,5 inčas, to je 63 mm. Tudi intercooler je toliko širok, zaradi tega, ker sem hotel, da je čim boljši respons. Če bo pa se izkazalo, da je premalo, se pravi premalo hlajenja zraka, bom pa pol še zmer lahko upgradil velikost intercoolerja za debelejšega kasneje. V glavnem Jaka je mojster varilec, poleg tega pa še tudi hobi inženir, če lahko temu tako rečem. Ta stvar je danes delala brez večjih težav. Ostale malenkostne porodne težave boste videli tako v ostalem delu videa. Zdaj pa ti samo oceni, recimo, če je nekdo hotel tak setup, torej setup sposoben biti v bistvu konkurenčen na lokalnih tekmovanjih, koliko je cenovno v materialu in koliko bi bilo cenovno v
delu. Zdaj pa to je približna, zelo približna ocena, zato ker vsak tak swap ima svoje specifične stvari in lahko traja dosti dlje, kot je trajal pri njemu. Cena pa lahko tudi divje niha, ampak dajem samo neki ballpark, da folk ve, a je to Jurija, a je to 10 ali je to še več od tega. Ballpark, po mojem v delih ene 7.000 evrov z motorjem vred. To je pa glede na to, da sam delam, ampak recimo, da dam temu ceno. Delo za tak swap bi pa rekel, da je tam okrog 7-8 tisoč evrov. Se pravi, vse sesalne cevi, izpušen kolektor, izpuh, nosilci motorja, oljni karter, nosilci menjalnika, gred, tako zelo grobem, no. V glavnem, taka stvar ni poceni, jo pa sestaviš enkrat kvalitetno, upam, da budget to dovoljuje, in ko je enkrat ta stvar sestavljena kvalitetno, bo delovala dlje časa, več sezon na tekmovanjih in prinašala en kup veselja. Face to face, man to man, pull your gun, killer be killed, choose one, then get the job done. Blazing town strikes, midnight, or broad daylight, get your shit right, in town, the ill thug types. Yo, I'm under your sight, tension midnight with the gun lights. Smoke the life without getting the life over face pipe. A through cutter, a 40 gutter, got hit up by the hunter. Some big gunners and one-on-one tumblers. Your juggler got the gates bits, body keeps sweat to twist. You just resist, cause when the high was missed like apocalypse. From each side, a blind eye, unload the spine, leaving debris of shells and mix around the corpses. Niggas that hell, the boss slaughter when I composer. Those up the diesel molded when the fucked over the shoulder. I need a body berry. Niggas is hitmans, but while like sniffins and body missings. Bone smithereens, moving hard like gasoline and kerosene. Yeah, I mean, up in the beam. The money's like Vegas, you play games, the streets are slot machines. Making incredible raw greens and pack whatever needs. A nigga's headache off the fuck up over he say. Burners are penetrating, coming each way. My devil buck, your devil running off the streetway. We body like 7-day gates. Let the drummer kick, let the gun spit. You want this? Niggas acting ill up on some fuck shit. We blazing trails, shells raining here until your blood spill. Keep it real, beef we bring and make your heart feel. Cock the heat back, the 4-pounder lift from off his feet black. Get close, quietly approach this, squeeze back, burn something. Niggas ain't learned to stop fronting. No body shot, son. My team is strictly head hunting. The Mac 10 sending shots flowing through the wind with the storm troops. Nigga, it's time your life is out the projects. Timberland boots and black hoods up to no good. Quick to twist a nigga backwards. We play the front line.